En lep nepremičninski pozdrav vsem skupaj. Nova sreda in nova nepremičninska kavica je že tukaj. Torej, nove, zanimive nepremičninske tematike, ki jih, kot vidimo, ne zmanjka. Torej, danes bomo govorili o omejitvi lastninske pravice, o predkupnih pravicah. Jaz verjamem, da ste že slišali za določene predkupne pravice. Danes bomo malo pogledali, kakšne predkupne pravice seveda vse poznamo, kje jih najdemo. Torej, jaz mislim, da je to zelo zanimiva tematika za vse tiste, ki se srečujete z nakupom ali prodajo same nepremičnine. Zdaj, za vse tiste, ki me ne poznate, na začetku par besed o meni. Sem Mojca Žižek Mesarec, na nepremičninskem trgu sem zdaj že aktivna od leta 2007 in moje poslanstvo je, da izboljšujem življenje ljudem na bolje ter seveda, da prenašam svojo nepremičninsko znanje tudi naprej vsem vam, ki ga potrebujete, in da skupaj odkrivamo ta neverjeten nepremičninski trg oziroma da smo skupaj na tem čudovitem nepremičninskem popotovanju. Zdaj bom res zelo vesela in hvaležna za vse tiste, ki ste skupaj z mano zdaj v živo, da spodaj napišete, da ste z mano v živo, mogoče pošljete kakšnega srčeka in napišete, od kje se gledamo, torej od kod prihajate. Za vse tiste, ki boste pa pogledali to kavico v posnetku, bom pa tudi zelo vesela in hvaležna, če spodaj napišete posnetek in od kje se gledamo. Pa gremo torej na današnjo tematiko, torej predkupna pravica. Kaj je to predkupna pravica? Predkupna pravica je v bistvu omejitev lastninske pravice, lahko bi rekli podobno kot služnosti ter podobne omejitve, ki jih lahko najdemo v zemljiški knjigi, in seveda pri predkupnih pravicah pa ne najdemo vsega v zemljiški knjigi, ampak lahko najdemo predkupne pravice tudi v lokacijskih informacijah. Torej, kadar kupujemo hišo ali zemljišče, imamo določene omejitve napisane tudi tam notri. Nekatere zadeve pa moramo enostavno poznati. Teda jaz verjamem, da bo to res zanimiva tematika, teda si poglejmo dve vrsti predkupnih pravic. Prva je pogodbena predkupna pravica, pri kateri ne bom izgubljala dosti časa. Torej, tukaj zelo enostavno, tukaj privoli lastnik sam na omejitev te pravice in tukaj potem tudi ponavadi se vpiše to v zemljiško knjigo, včasih pa tudi ne. Tako da je potem seveda na strani prodajalca, da s tem seznani morebitnega kupca, torej da še ima nekdo pogodbeno predkupno pravico. Zdaj, pogodbena predkupna pravica ima seveda določen čas trajanja. V primeru, da ta čas trajanja ni določen, potem pa velja načeloma 5 let. Teda to je, kar se tiče pogodbene predkupne pravice. Čisto na kratko, če bodo še kakšna dodatna vprašanja, dajte napisati spodaj v komentar in bomo skupaj rešili vse izzive. Kar se pa tiče potem seveda zakonite predkupne pravice, tukaj pa imamo veliko bolj širši spekter. Tukaj seveda, kot že samo ime določa, gre za omejitev, ki je določena po samem zakonu. Pa poglejmo zdaj v bistvu, kakšne zakonite predkupne pravice vse poznamo. Zdaj, iz 66. člena Stvarnopravnega zakonika solastnik razpolaga s svojo pravico brez soglasja drugih solastnikov. Če je predmet solastnine nepremičnina, imajo drugi solastniki pri prodaji predkupno pravico. Torej, kadar gre za prodajo solastnine, imajo torej solastniki predkupno pravico. Če predkupno pravico uveljavlja hkrati več solastnikov, lahko vsak od njih uveljavlja predkupno pravico v sorazmerju s svojimi idealnimi deleži. Torej, pri prodaji solastnine, potem naslednja predkupna pravica zakonita, ki je tudi kar pogosta, je v primeru etažne lastnine. Tukaj pa je izpostavljen zakon v 124. členu, navaja, seveda govorimo o Stvarnopravnem zakoniku, da če ima nepremičnina 2 ali več etažnih lastnikov in nima več kot 5 posameznih delov,
da imajo potem pri prodaji posameznega dela v etažni lastnini drugi etažni lastniki predkupno pravico. Tukaj v bistvu govorimo pri prodaji večstanovanjskih stavb se srečujemo in je takrat seveda potrebno druge solastnike obvestiti s posebnimi izjavami. Tako da to je ena izmed predkupnih pravic, za katero se kar velikokrat soočamo. Ampak torej pri malo manjših večstanovanjskih stavbah oziroma blokih, torej če ima nepremičnina 2 ali več etažnih lastnikov in nima več kot 5 posameznih delov, torej stanovanj. Potem še ena zanimiva predkupna pravica seveda o kmetijskih zemljiščih, tudi z njo se velikokrat soočamo, torej ko mora seveda iti ponudba viseti na oglasno desko na upravni enoti. Torej iz 23. člena Zakona o kmetijskih zemljiščih izhaja, da pri nakupu kmetijskega zemljišča, gozda ali kmetije, če ni glede kmetijskega zemljišča, gozda ali kmetije z drugimi zakoni določeno drugače, lahko uveljavljajo predkupno pravico predkupni upravičenci po naslednjem vrstnem redu. Torej 1 solastnik, 2 kmet, katerega zemljišče, ki ga ima v lasti, meji na zemljišče, ki je naprodaj, številka 3 zakupnik zemljišča, ki je naprodaj, številka 4 drug kmet, 5 kmetijska organizacija ali samostojni podjetnik, posameznik, ki ima zemljišče ali kmetija potrebna za opravljanje kmetijske oziroma gozdarske dejavnosti, ter številka 6 sklad kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije za Republiko Slovenijo. Zdaj ob enakih pogojih se med kmeti uvrščenimi na isto mesto v skladu s prejšnjim odstavkom pravico do nakupa določi po naslednjem vrstnem redu. Torej, če se prijavi več ljudi, ki ima status kmetovalca, torej številka 1 kmet, ki mu je kmetijska dejavnost pomeni edino ali glavno dejavnost, številka 2 kmet, ki zemljišče sam obdeluje in številka 3 kmet, ki ga določi prodajalec, razen v primeru, ko gre za prodajo kmetijskega zemljišča, gozda ali kmetije, ki je stvarno premoženje države in mora prodajalec določiti kmeta na podlagi metode javne dražbe. Potem še imamo seveda zakonite predkupne pravice iz 62. člena Zakona o varstvu kulturne dediščine, torej da ima država sama predkupno pravico. To so mogoče kakšne stavbe, ki so kulturni spomeniki in podobne zadeve. Potem predkupna pravica v določenih primerih po stanovanjskem zakonu. Tukaj, ko smo v bistvu imeli posebne pravice najemnika, prejšnjega imetnika stanovanjske pravice, to še po tistem starem zakonu določeno oziroma napisano. Predkupna pravica po zakonu o gozdovih, predkupna pravica po zakonu o ohranjanju narave, predkupna pravica po zakonu o vodah in še res morebitne druge predkupne zakonite pravice, tudi na podlagi določbe zakona o urejanju, recimo lahko izhaja, da ima občina predkupno pravico, tako da z vsemi temi zadevami se je nekako potrebno soočati pri prodaji in pri nakupu nepremičnine, torej potrebno biti pazljiv. Zdaj, kako se predkupna pravica uveljavlja in v kakšnem času? V osnovi izhaja, da mora predkupni upravičenec v 30 dnevih po prejemu lastnikovega obvestila o nameravani prodaji na zanesljiv način obvestiti prodajalca o svoji odločitvi, da bo izkoristil svojo predkupno pravico. Tukaj v bistvu se pošlje ena izjava, za katero v bistvu se seznani, pod kakšnimi pogoji se sama nepremičnina prodaja, znesek, kako se plača kupnina, torej na kakšen način. V primeru, da seveda se ne uveljavlja, lahko se ta izjava pošlje takoj nazaj, se obkroži neuveljavljen, lahko pa seveda se uveljavlja in s tem potem tudi v bistvu to predkupno pravico lahko izkoristijo, torej morebitni predkupni upravičenci. Zdaj pa, kaj se lahko zgodi v primeru, da se je opravil prenos same lastninske pravice in o tem seveda ni bil obveščen predkupni upravičenec. Seveda lahko dosežemo, da je pogodba tudi nična, ampak tu se jaz ne bom spuščala v podrobnosti, ker so to seveda individualne zadeve
in jih je treba seveda malo bolj resno jemati. Zato vas pozivam, da če ste prišli v takšno situacijo, dajte se posvetovati z strokovnjakom, dajte najeti odvetnika, in če imate res namen, torej če ste bili predkupni upravičenec in ste nekako izviseli, dajte nekoga najeti, da vam bo to zadevo seveda vodil, tako kot je potrebno, in da boste seveda lahko v najvišje dobro tudi vse skupaj uredili, ker včasih se kaj zgodi, zamudimo določene roke, čisto po nepotrebnem, ne, ali pa na nepravilen način koga obvestimo. Torej še enkrat, teh zadev jaz zdaj ne bom posebej navajala, kaj narediti, zato ker res pozivam vas, da če ste prišli v takšno situacijo, dajte najeti torej strokovnjaka, ki vam bo vse skupaj tudi pomagal voditi na ustrezen in še kaj je najbolj pomembno, pravilen način. Torej lahko pride do tega, da se zgodi, da tudi dosežemo ničnost same pogodbe. To je mogoče zdaj čisto na kratko, kar se tiče predkupnih pravic. Torej, gre res za kompleksno zadevo in se ne teh zadev lotevati sami. Najamite koga, vprašajte. Torej, za današnjo nepremičninsko kavico je to vse. Jaz zdaj upam, da je bilo vse skupaj koristno in zanimivo, da ste dobili kakšne dodatne informacije, za katere niste vedeli. Dajte napisati spodaj v komentar, ste se že srečali s predkupno pravico in ali je bila zadeva koristna in seveda tudi razumljiva. Za današnjo nepremičninsko kavico pa je to seveda vse. Vas vse skupaj lepo pozdravljam in se vidimo naslednjo sredo. Čau, čau.